Martin Gale, dvakrat uspešni, to je pa super, ne? Ja. S katero vrstitjo finala ste bolj zadovoljni? V bistvu sem s C2-jem, kle je malo večja konkurenca, vsi starejši pa vsi bolj izkušeni. Glede na to, da sem bila že na evropskem, bila tretja v klasiki, nam je tale na članskem šprint kar dobro uspel. Napoved za finale? Upam me top 5. Super. Štarta nam je malo tam okol nosil, ampak so popravila. Pa tukaj na srednjem delu nam je malo levo odbil, pa sva se mogla odločiti, sva rekla, da greva po levi, da ne razbijeva čovna in na koncu je to izplašalo za dobro linijo.